Vročo boste jutri. Sotik je pol sekunde. Staj! In začela se dirka eko vozilo proti lepemu Johnu. Se zdaj lepi John v prednosti. Vse 59 pa zmagovalec v prvem krogu. Začenja se črno-modra strela proti ekomobilu. Njihovega voznika. Ja, zelo, zelo dober start za gasilce, vendar pa natančna vožnja tudi. Zavračanec na progi A proti Hot Roadu, zavračanec. Ja, dober, dober start. Sveti Tomaš na progi B. Imamo očitno tudi sočelke. Štantal na progi ena, Mačo. V tem dvoboju lepi John prej zmagal, tokrat se je odločil za najprej desno. Črni torpedo zdaj na progi A proti blisku. Ja, testo je bilo.